Na podij lokalnih volitev se vrača tudi Slovenska nacionalna stranka, ki je vse do tiskovne konference kandidata za župana držala skritega. Na novinarski konferenci je tako bilo razkrito, da bo kandidat za župana in nosilec liste Slovenske nacionalne stranke potomec heroja Jožeta Lacka, Andrej Lacko, ki razvoj mesta vidi v naslednjih prioritetah. Sigurno turizem, razvoj samega mesta, ohranitev mesta, zgodovinska dediščina. Sigurno je treba rešiti arheološko zbirko, kar mislim, da je velika sramota. Bi rekel, da infrastruktura je na nek način klasika, ki jo razvija kakorkoli vsaka občina in na nek način je to za mene avtomatizem in mislim, da bo trebalo več narediti na nekih gospodarskih povezovanjih, pripeljati nek sveži kapital v občino, ne? Ker drugače se bomo še zmeraj vrteli naprej na mesto in ne bo tega preboja, za katerega si vsi želimo, da bi prišli nekam naprej. Ne? Lokalni odbor SNS ima tako popolno listo kandidatov za mestni svet ter županskega kandidata, medtem ko v četrtne skupnosti ne bodo kandidirali.